Doktor Gabrijelčič, vi ste oče Rastoče knjige in projekt, smemo reči, uspešno razvijate že vrsto let. Ja, začelo se je pa tudi na en poseben datum. Veste, začelo se je s prvim dnem novega tisočletja. In to je pomembno, kdaj se je začelo. To daje en poseben pečat temu projektu oziroma gibanju, da ni to projekt kar tako, muha enodnevnica, ne? To je dolgoročna zadeva. In zato smo rekli, vizija Slovenije je, da je vseh 2 milijona Slovencev zadovoljnih in da imajo pri tem veliko znanja. Znanje, in sicer univerzalno znanje, je pomembno in v znanju je moč. In v tem smo nekako le uspeli. Tukaj ima pomembno vlogo to, da smo osrednji simbol postavili v Ljubljani. Tukaj je deklica z rastočo knjigo, ki na en lep, prijeten, jaz bi rekel tudi eleganten način, povezuje vseh 2 milijona Slovencev. Ne? Seveda ima ona sestrica, bratca, tudi drugod po Sloveniji, ampak tukaj je čutiti tisto našo željo, da je 2 milijona Slovencev povezanih v tem, da se na tem končku naše zemlje dogajajo lepe stvari, da imamo dobre odnose. Seveda je situacija malo drugačna, ampak edino to bo Slovenijo dvignilo na piedestal države, ki nekaj pomeni, sicer malo številna, ampak duhovno izjemno bogata. In v tem smislu počasi uspevamo. Projekt ni bombastičen, ja, bomo pa to nekrat naredili. Ne, raste počas, ampak sigurno, vztrajno. Smo lahko zadovoljni. V bistvu gre za državni in svetovni projekt, kulturni seveda, ki ga povezujeta tako Rastoča knjiga kot Združene Rastoče knjige sveta. Ja, ja, že samo ime pomeni Rastoča knjiga, ki raste v enem kraju, pa v tistem kraju, pa tudi v drugem, pa tretjem, pa četrtem, ampak vizija, strategija je tudi druge države. Dajmo s knjigami se povezati, pa bomo videli, kako je 7 milijard posameznikov pomembnih za to, da imamo ustrezno klimo ali pa atmosfero v svetu. Vsak posameznik, ne? In v tem smislu sem danes povedal to čudovito misel Gandija, ne? Ti in jaz sva eno. Ja, 7 milijard ljudi na svetu smo eno. Smo predstavniki rase človeštva. In to počasi skušamo uveljavljati in smo vztrajni pri tem. Na kak način, s kakšnimi cilji, torej Rastočo knjigo in Združene Rastoče knjige sveta razvijate v prihodnje? S tem, da imamo tukaj res pomembne, jaz bi rekel, organizacije, kot je Državni svet Republike Slovenije, kot je Mestna občina Ljubljana, kot je SAZU, kot je Agencija za knjige, kot je Javni sklad za kulturne dejavnosti. Skratka, zelo pomembne organizacije, ki nam na tej državni ravni pomagajo pri organizaciji večjih dogodkov, ker mi praktično nočemo imeti neka sredstva velika in s temi upravljati, ampak skušamo vsak po svojih močeh prispevati k temu, da ta projekt, to gibanje deluje in raste. To je to, po mojem, ključno za Rastočo knjigo in zdaj smo se domenili, da bi ob predsedovanju Evropski uniji dejansko pokazali Evropi, kaj se je začelo 1.1.2001 v Sloveniji
in kaj smo do sedaj naredili. Ni bilo enostavno, treba se je bilo mrzdaj česa odreči, ampak dejansko stvari po mojem delujejo, to je pomembno. Nam lahko kot predsednik društva Razložna knjiga profesor dr. Boštjan Žeks opišete pomen in vlogo Razložne knjige? Ja, pomenuje več, ampak najpomembnejši se mi zdi ta, da skušamo temu narodu, slovenskemu narodu, dokazati, da mora biti bolj samozavesten. Samozavest lahko črpa iz knjig, lahko črpa iz drugih dejanj Slovencev in Slovenk. Skratka, nobenega razloga ni, da mi sedimo in jamramo, ampak bodimo ponosni in delajmo. In Raztoča knjiga, društvo pa deluje na dveh nivojih. Ena je mednarodni del, kjer posamezne države zberejo svojo najpomembnejšo knjigo in to se obeleži v parku pri Navju. Drugi del se pa dogaja po množici slovenskih malih krajev, vasi, malih mest, kjer se to dogaja v šolah, v društvih, v krajevnih skupnostih, na raznih nivojih, kjer skušajo pokazati, kaj je doprinos njihovih občanov k naši samozavesti. Skušajo identificirati ljudi, ki so nekaj dobrega naredili za Slovenijo in za svoj kraj. Sedaj v tem obdobju bolezni je ta javni del mogoče malo zamrl, malo zastal, pa ga bomo oživeli. Na upravnem odboru društva Razločna knjiga ste opisali tudi poročilo o delu v lanskem letu, seveda pa vam ne manjka ciljev za v prihodnje. Ja, predvsem bi radi v povezavi z Evropsko unijo in našo politiko ta park, v katerem sedaj je že 14 držav, ampak niso pa še vključene vse države Evropske unije. To je v Navjah, v Ljubljani. In bi radi spodbudili druge države še, da se vključijo, da bi v predsedovanje Slovenije stopili s popolnim parkom, v katerem bi bila celotna Evropska unija vključena. Razločna knjiga se mi zdi en tak izjemen, pa krati tipičen za Slovence, pojav oziroma ideja, katere zasluga je ta, da se Slovenci v čem širših plasteh zavedajo pomena knjige za našo eksistenco, našo identiteto, za našo zgodovino, skratka na podlagi knjige, literature slovenski narod se formiral, se pravi jezika slovenskega in obstal. In to zavest, to društvo razširja vse povsod. To sem tudi sam opazil, ko sem večkrat sodeloval v Semiču, Novem mestu in podobno. In ta simbolična vrednota je tukaj temelja. No, stik s to idejo, ki se je porodila pa v vedno taki polni in z idejami prenapolnjeni glavi, ne, gospoda Janeza Gabrijeličiča, sem pa prvič srečal, ko me je on povabil in mi to idejo nekako predstavil in takrat sem bil sicer sprva skeptičen, zakaj, govoril mi je pravzaprav o tem, da naj bi Sloveni zgradili eno edinstveno arhitekturo, ki bi simbolizirala knjigo, v kateri bi bile faksimili pa originali najbolj dragoceni krik predstavljeni, arhitektura naj bi bila pa taka, da bi v svet hodil gledati in bi bilo noter tudi 2000 zvezdic, ne, na prelomu tisočletja, ki bi simbolizirala 2000 Slovencev oziroma skratka prebivalcev Slovenije. Jaz sem skeptičen seveda, ker nisem videl arhitekta, ki bi tako arhitekturo naredil, ampak ideja je obstala, zrasla, pojavila se tisočerih oziroma v deseterih ali ne vem koliko je teh kipcev po vseh šolah, mestih, deklic ali pa frančiškana ali pa star kakorkoli figur, ki identificirajo, simbolizirajo določene pač vrste Slovencev, ne, z knjigo, ki se vedno dviga, raste, ne, in tudi ta pojem Raztoča knjiga, do kateri so nekateri bili, se spominjam neka Grafena in drugi nekoliko skeptični, ker knjige rastejo, ne, kot gobe ali pa brovnice, so skali drug tem, ampak ne glede na to, ali knjiga raste, ne, je ta pojem se tako zasidranom zavest, da je postal že termin, ne.
Skratka, knjiga, ki se narašča, dopolnjuje, ne, in zato sem teh kipih vedno potem podstavki dvigal z vedno novimi verzi. No, imel sem pa to nekako čast, tako ne rečem, da sem kot tajnik umetniškega razreda moral pa več let tudi poskrbeti na željo organizatorjev, da so umetniki izbrali primeren verz s člani neko našega razreda in te verzi oznanjajo pač ljubezen do domovine, hkrati pa to širše, pomen poezije, umetnosti, vse to združujejo na več ravneh. Ne? In ta ideja se je pa potem tudi po zaslugi ustanovitelja razrasla tudi tem, da to ni več samo nacionalna zadeva, oziroma se ta zavest o pomenu knjige razširja tudi na druge države, tako da so potem tudi pesniki drugih kultur, ki jih poznamo in občudujemo, predstavljeni tem osrednjem ljubljanskem parku, ne, Rastoče knjige. Tako da je to tak zelo tipičen pa nenavaden pojav, ki je, kot rečeno, zrastel najprej predstave o katedrali pravzaprav, ne bom rekel slovenstva oziroma knjige kot temeljiteljce slovenstva, hkrati pa ne samo slovenstva, ampak tudi slovenske univerzalnosti, vesolnosti, če tako rečem, ker v poeziji, literaturi je seveda zauzet, zajed ves kozmos, od podzemlja do zvesti neskončnosti. In ja, vse to je pa potem preraslo v pojav, ki je pa nekako širši in simboličen. V tem simboličnem zajetju te zavesti, v najširši plasteh slovenskih ljudi, od otrok do starejših, ne, je po mojem sveda temeljna vrednota te ideje. Jaz predlagam, da najprej obiščemo ministra za kulturo, potem, če dobimo tam zeleno luč, in jaz ne dvomim, da jo bomo, se najavimo k ministru za zunanje zadeve in predstavimo to kot eno vsebino dogajanja v predsedovanju. In ko bo to enkrat vnešeno v program predsedovanja, smo v bistvu rešeni večine naših problemov, ki pa so. Samo organizacija dogodka, zagotovitev varnosti, zagotovitev finančnih sredstev za pokritje teh usporednih dogajanj, ker če je sam dogodek samo simbolične narave, ne bo tako izzvenel v evropski in svetovni javnosti, če pa je to del predsedovanja Slovenije Evropske unije kot naš kulturni prispevek in recimo temu izraz, potem pa zna zadeva dobiti pa zelo hitra krila in nov zagon po Evropski uniji. In od tu naprej pa sodelovanje z veleposlaniki smiselno. Od tu naprej pa z njimi lahko na čisto enostavnih stvarih se že kar pogovarjamo. In organiziramo tisto, kar je bila vaša zemlja, festivale Rastočih knjig. In nekje se bo prijel takoj, nekje malo pozneje, ampak to je lahko kot neke vrste Eurovizija, ki se jo da pa v današnjem času spraviti na socialna omrežja in projekt lahko, če bo dobro sprejet na socialnih omrežjih, tako hitro zaživi, da ne bomo niti utegnili slediti, kar se dogaja. Potem še ena stvar v zvezi z COVID-om in zdaj tem drugim vrhom prve epidemije. Je smotrno razmišljati o tem, kako bi Rastočo knjigo tudi digitalizirali. Da bi dogajanje v zvezi z Rastočo knjigo in te stvari, ki se dogajajo po osnovnih šolah, spravili v eno tako obliko, kjer lahko vsakemu neskončno dostopna. To se pravi, da vsak lahko pogleda, vsak si lahko prebere. Mogoče o tem malo za razmisliti. Ne čisto vsako osnovno šolo, ne čisto vsak dogodek, ampak ti dogodki, ki imajo pa res večjo umetniško vrednost in kulturno težo, bi jih bilo smiselno v taki digitalizirani obliki postavljati na ogled čim širšemu auditoriju. Državni svet ima zdaj eno multimedijsko platformo, imenujemo jo državnisvet.si. To je skupaj napisano v državnisvet.si, na kateri si lahko ogledate vse dogajanje v državnem svetu in tudi Rastoča knjiga ima tam svoj prostor. Nobene težave ni, da vse te dogodke, ki jih dokumentiramo v audiovizualni obliki, postavimo tudi tja. Tako da mislim, da ta projekt z eno vztrajnostjo lahko pripeljamo na svetovno raven. Rastoča knjiga je najprej slovenski milenijski projekt, potem je pa čez noč postala kar svetovni projekt.
Doktor Gabrielčič je hotel ob prehodu v novo tisočletje Slovencem dati nekaj, s čimer bi lahko, glede na svojo malo številnost, na ne prav veliko ekonomsko moč, darovali svetu eno trajno dobrino. In prišel je na idejo, da bi z rastočo knjigo zapisali, nekako kodirali, spravili v neke vrste časovno kapsulo najboljše, kar narod premore kulturnega, intelektualnega, literarnega. In kar naenkrat je ta ideja kar lepo zaživela, potem se je razširila čez meje Republike Slovenije in zdaj deklica z rastočo knjigo v slovenski prestolnici predstavlja tudi največje, najbolj ustvarjalne narode sveta z največjimi deli njihovih ustvarjalcev, literatov. In prav zanimivo je, da vsak narod lahko izbere eno samo kvoto, en citat enega avtorja, za katerega ta narod meni, da je dal najbolj neizbrisen in najglobi pečat prav temu narodu in njegovemu duhovnemu bistvu.